Dobro večer. V Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije v tem in prihodnjem mesecu pripravljajo posvete po območnih organizacijah, saj želijo svoje člane in sindikalne zaupnike seznaniti z novostmi in sprejetimi zakoni v minulem letu, spredvidevani za letos, ter jih spodbuditi k angažiranosti. Dopoldne so se v Novem mestu med drugim dotaknili področja minimalne plače, določene v januarju. A to ni edini izziv na plačnem področju, so poudarili. Poglejmo podrobneje. Kot je poudarila predsednica svobodnih sindikatov Lidija Jerkič, so v Sloveniji veliki izziv tudi osnovne plače z doplačili do minimalne plače. In cilj je v letošnjem letu to dejstvo preteklih let spremeniti. Enka je minimalka, je cilj v letošnjem letu in to zakonska obveznost. Očitno je, da se na pogajanjih tega ne bomo mogli dogovoriti, to kaže izstop delodajalcev z ESS-ja, to kažejo ustavne presoje, to kažejo blokade pri drugih pogajanjih. Napoveduje se tudi sprememba zakona pokojninskega zavarovanja, kjer bomo ustrajali pri 60-40 pogojev, ki je zdaj, in smo prepričani, da je mnogo drugih rezerv, kjer je mogoče zakon kvalitetno popraviti in tudi rabi popravke. Izpostavili so tudi davčno reformo, pri čemer v sindikatu soglašajo z davčnimi razbremenitvami, a ne za vsako ceno. Na srečanju so se dotaknili tudi stanja v podjetjih na področju delavskih pravic. Po besedah Andreja Zorka se delodajalci danes vse bolj zavedajo vrednosti delavca. Namreč pomankanje ustreznega kadra, ki lahko kvalitetno opravlja delo, je seveda pripeljalo do tega, to je, da so nekateri delodajalci tudi začeli precej bolj spoštovati pravice zaposlenih, da so začeli precej bolj tudi vlagati v zaposlene delavke in delavce. Se pa kršitve njihovih pravic dogajajo in sindikat si želi, da bi inšpektorat tukaj odigral učinkovitejšo vlogo, tudi v večjih podjetjih in tistih v solastništvu države. Tisto, kar še vedno opažamo, je precej kršitev na področju delovnega časa, zagotavljanje počitkov in pa odmorov, in tukaj pričakujemo, to je, da bo nov zakon o evidentiranju delovnega časa precej pripomogel k večjemu spoštovanju pravic zaposlenih. Kako pa stanje ocenjujejo v regijski organizaciji ZSSS-ja? Lani smo imeli stabilno leto, meni sekretar Igor Iljaš. Kar se tiče zaposlovanja, je bilo pomankanje kadra pretežno v storitveni dejavnosti, trgovina, gostinstvo, gradbeništvo. Medtem ko industrijski del je nekako popolnjeval kadar. Kar nekaj je bilo zahtev za dvig plač v skladu z inflacijo in delno so jih uresničili, je dodal ter pri tem omenil Revoz, Trimo in Price Sevnica.